Predstavljamo vam vozilo Audi Q5 z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima prevoženih 149.326 km. Vozilo ima zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje in komponente vzmetenja so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju, rezervoar goriva je brez poškodb v odličnem stanju, leva zaščita podvozja brez poškodb v odličnem stanju, prav tako na desni strani brez poškodb v odličnem stanju, levo prednje vzmetenje ter vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju, enako velja za desno stran, vse komponente vzmetenja na desni strani so v odličnem stanju, zaščita motorja spodaj je brez poškodb v odličnem stanju, prednji odbijač vozila je brez poškodb v odličnem stanju, prednje levo aluminijasto platišče je brez poškodb v odličnem stanju, zimske pneumatike letnik 2020 ter 7 mm profila, levi prak vozila je brez poškodb v odličnem stanju, zadnje levo aluminijasto platišče brez poškodb v odličnem stanju, zimske pneumatike letnik 2020 7 mm profila, zadnji odbijač vozila je brez poškodb v odličnem stanju, zadnje desno aluminijasto platišče je brez poškodb v odličnem stanju, pneumatike letnik 2020 7 mm profila, desni prak vozila je brez poškodb v odličnem stanju ter prednjo aluminijasto platišče je prav tako brez poškodb, pneumatiki so letnik 2020 in imajo 7 mm profila.